Sí, mamá, tú te vas a hacer que te tampoco ni con el canto del can. Chacho, lo copio. Da, eu nu pe ce credeam să mă înțeles să te uci numai cu finzerie, n-am bărbit, n-am lucrat să chere. Pa, hike, nu ne hike pe avăr, hike cum să sărpețure să mă chere. Hike și-o de tot. Coni cum vreau joc, ne dai că vreau tăr hike mă joc. Că drugași pe n-a hike îmi sabi lila, joc cu ce azi. I din o mange pohvale, vai de le două muri nejani tu na pokojno, kam le spuni nu na trostrico bojanke hene no rovi de zvajđo ke hvalinle na. Evo. Da pođano po trend do pravi pa do na. Še obmanga vai kako le na šu sa šu žu trend, onda ku časi leska i na sveti šu na vena. A šu ske finaš ke na sveti. Recimo na da žoke sa kanka pravo he žoke u časi sa pravo sa vet kuhen sa savi recimo sa razvezda kai ke sa kazur telenovela al posavena. Časi pa žoke na splošno na ka žoke hede sa starinsko moda ka na vina sa kole ka na za. Ka ne starinsko moda. Pa jo žoke ka le habiš na. Zelo pleške zvez do prle žoke sa pomeni ko a le šrava. Trovid. A da ima ena ženska več vlogu ko en moški. Ni razlike, ni. Odvisно од кој дужини прит. Не, не. Обаче при тебе нити, теб може се пусти. Не, Михела види, за облачење, да и тој измо нека, за делот ни, ни нобени разлики веќе. Младина се облачи по своји, как би рекла, но бедна ден не бо се тут обрнул, не. Прево другаче, здај па ничи веќе. Здај, че се кратко, велико, модрца и кратко, здај, то е нормално, но. Pre resto ni vam. Pri mladi, recimo. Pri mladi. Še vedno starejši, ki ima pa... U srednjih let, če hoće, se tu delajo. Recimo, jaz pa Nataša, ja, drugi ženski, ker so z možem, pa tudi ne posijo nekateri, tudi pri nas. Ne posijo, da se hlače oblečejo, pa ne vem kaj. A dobro, moj moč, meni to ne bi. Tebi posijo, što si bih takšnega možem. Učas, če si, še vede, da je normalno, sminka, kuk se lahko po svoji. Meni moč ne bi nikdar u življenju to. To mi ni odrekao su nikdar. Tvoj moč je drugač, nisu si isti Hello, this is Gushav. Rak? Hello, my hello, Rak. Jek, ali duj? Ma, jek. Jek, ma, jek. Drugo već ne ide po štema. Pa trša pa je laha šudi. Dive, na, izim da alo, alo, ta, a sad ću kak mi nema to tako za vikne. E, me. Kad začne hodit, se naskrivaj, pobegnejo, ne? Eno noć pobegnejo in pol drug dan so že starši za, da se lahko skupi že, ne? Nisem lahko učena, kak bi rekla. Nisem vedela, tako kot de tebe. Pa to isto sam vedela. Prej nisem vama govorila s takšne ženske stvari, da sem s čerkama. Ja, ne, ne. Starace, ne da bože, ja, ne. Ja, so. So? Mihela, so. Ampak ne tako na tanko, kot zdaj, recimo. Zdaj lahko moški so zdravi. Zdaj moški bilo, pa to meni je. Sem te bila nazaj, mogoče, ker bo še moja babica živa. Tudi so delali te stvari doma, splave, vedela, ker prej ni bilo zdravnika, ne? Se reče, ženci se znam, da ne se je to delat, ne? Ja, tudi, ker se gre moški obleči, mora mu ženska pripraviti. Spodne hlače. Spodne hlače, srajca, to sam si ne bo vzel. Na mizu mora poštav ženska. Ja, če moški pride iz dela, ženska mora na mizu jeti. Pa če dela ali pa ne. Mora si sam dati, resim. Ne, ne, u roke brisače, če se gi umilati. Žlico. U kupalnicu to, žlico mu mora u roke na kupalnicu. Ja smo ne bi dala u roke, bi žlico. Ja, čak se kaj smo i gleda, se vede to. To normalno. Jer tako bom rekla, lete, to zdaj velik. Čistoća, aj uno, to mora biti. To biti mora. Ljub temu, če se tako čelo okreven, obrigat se pa mora za čistočo, kak bi rekla, u lavor bi roke čistočo pa mora biti. To smešno, če je mož dela kakšne ženske stvari, pri njih je to smešno, recimo te začne zajebavati. Veste kaj, moj mož sve kuhat ko vsaka ženska. Ti ne boš li do poleti, jaz sem že mislila, kje moj spodne hlače, na skraj, veš? Ja, tle le dobro, Mihelo, tle pa nas je pa normalno dobro. Pri tebi ni, tam na drugo pa še na skraj sluši. Razne fanike ona svoje obeša na veliko. A drugi pa ne? Ja, zakaj, to je vse normalno. Še kaj reke? No, ne, ispaka na henu večinu, ma nič kaj razporega, mi kaj nekaj delavnice. Onda septembra že do šola. Ne se je šola čaj? Do šola, ki butikeru, ne? A ja, šu čavi do leskovi.
Za cvitonde, dunje puka štoro, zašutili čaj pumreva štora. Motao čaje, sotu sanji nehe. Mam samo tri razrede, pa če preberem, da ne bi ena ženska lahko umela. Če ima kljub enega razreda dva, lahko če ima vsak dan knjigo na mizo, se drugo nima kaj, če prebere, pa si misli, ja, to je tak, to je to napisal, to je um. Ni težko, sam če pa ženska ne bo, ali pa ni važno, ali družini, ne bo šla ni družina, ni kamar. In to bo stalo, kup. Se pravim, najhujš mi pa je, kaj vidim, se vidim večkrat, kak moški ženo pretepava. Nasilje pa tako vidim, če bi se pa to meni dogajalo. Če bi pa bi moj mož nasilen do mene. Prvi in zadnji. Ne, to pa nikdar. Tle pa, tle se pa ne bi strinjal moj zakon. Če bi naprimer jaz bila tepena, pa še nekaj tepena, pa moj mož pijanec, pa to sovražim pa najhuj. Alkohol pa sovražim do smrti. To pa že kot otrok sem zasovražila. Če bi pa jaz to doživela, moj zakon pa ne bi bil tak. Čaj pomreva štora, motao čaje, so tu sanjine, ke pomreva štora, tu so vehe, sanjinave. Zdaj te ženske lahko spe, no. Se zdaj odvisno od njih, kak bo šli naprej, ki imajo to možnost, imajo. Če smo imeli misa nazaj, te imajo pa še, mislim, petkrat več kakor mi. Jaz bi rada prišla čist do neba. Ja, do neba, živeti bomo na zemlji. Mogoče bomo, da je. Pohar Magadonu in po smrti. Dunje puka štoro, zašutili, čaj pomreva štora. Motao čaje, so tu sanjine, ke pomreva štora, tu so vehe. Sanjinave, dunje puka štoro. Ženska ni manj vredna od moški, ne? Enako vredno. Par men, naprimer, par moje mislenje, ni, jaz ne bom nadila zdaj razliko med žensko pa med moški. Zakaj ne bi ženska, recimo, uspela v višjih teh položajih, ne mora biti samo moški? Se pravim, ali pa te predsednike. No, tlele, no se glih tlele, ki se zdaj pogovim. Zakaj mora biti v parlamenti samo moški, zakaj ne bi pa ženski? Jaz razliko med žensko pa med moškega ne vidi. Se to, če bi to, da bi enkrat to dojel, ves narod, da bi bila ženska pa moški enako pravnih, takrat bo mir, kak bi rekla, sloga bo, ne bo nasilja. Ne bi prižula, na. Zukar, suži. Tu moj, taj biš pripustrežnijala prižika. Ja, jaz bi tak rekla, da samo, če ne bi bilo srečno, bi rekla, je to vse pozabiti, skrbi, kaj je prejmela, pa naj skozi življenje kar naprej, mislim, ne na črno sliko, ampak skozi sebi sem tudi jaz to govorila, bo boljši, ker sem imela tudi probleme prej, ne. Pa nisem nikoli na to gledala, včasih sem tudi gledala za samomore, ne, ker nisem najedla drugega, nisem našla drugih srečnih. Ja, soda, pa pol sem, pol, ko sem bila čisto na tleh, sem pa govorila, bo boljše, moram iti naprej, ne. Zakaj se morajo te stvari glih imen dogajati, ne. No in pol sem druga še gledala, bo boljše in pol se obrne na boljše, ne. Pa svoje srce moraš poslušati, ne. Tis, kaj ti srce govori, na srce moraš iti, ne. Kaj te najbolj vleče, resimo, ne, jaz sem na to gledala. Za cvitonde, dunje puka štoro. Zašutili, čaj pomreva štora. Never look back, the rear view's broken. Motao čaje, so tu sanjine, ke je